Lep pozdrav, danes bomo naredili eno vajo, eno crossfit vajo in sicer tabata sklece. Gotovo se sprašujete, kaj je tabata. Tabata je intervalni trening, sestavljen je iz 8 intervalov in vsak interval je sestavljen iz 20 in 10 sekund. To se pravi, 20 sekund delamo, 10 sekund počivamo. Ta tabato lahko uporabljamo tudi za šprinte, za zgibe in za kakšne koli druge vaje. Danes bomo delali sklece. Sklece bomo delali mečkan drugačne, kot so klasične sklece. In sicer, da kar demonstriram, smo v zgornjem položaju zravnani. Gremo do dol, dvignemo roke in se zopet dvignemo. Dol in se dvignemo. Zdaj bom pokazal, kaj ne velja, kaj ni v redu. Se pravi, ni v redu tole. To ne šteje. Potem ni v redu, če komolcev ne stegnemo ali če v spodnjem položaju rok ne dvignemo od tam. Tako, sedaj bomo pa začeli. Imam gym bosse tukaj. Naštimanje na 8 intervalov, 20 sekund in naprej 10 sekund. Šteje se število ponovitev v teh 8 intervalih. In tako tudi vi lahko spremljate vaš napredek. Evo, počivamo. 10 sekund. Se pripravimo. Naprej.